Ja, po komentarjih sodeč večine ljudi ravno Murkov koledar ne vzburja, tako da na njega verjetno ne bodo mastrobirali, mogoče pa kdo vseeno. In to bo tudi današnja osrednja tema, ker v moji družbi pozdravljam seksualno terapevtko Vesno Jarce. Živjo. Živjo, Leja. Mi da bomo danes govorili o mastrobaciji, pa me zanima, kakšne vrste mastrobacije sploh obstajajo. Mastrubacija, ne, jaz bi temu mogoče malo drugače rekla, se pravi, bi rekla, to je ljubiti se z osebo, ki jo imaš najrajše na svetu. Ali pa to isti temu rečejo samo negovanje. Aha. Se pravi, tukaj gre pravzaprav za neke vrste lahko samo razvajanje ali pa raziskovanje sebe. Imamo mastrubacije oziroma samo negovanje sam sabo, z partnerjem in potem oba skupaj. Ne, se pravi, tega se poslužujejo tudi otroci že, recimo, ne s tem namenom kot neka seksualnost, potem najstniki, recimo, ne, ki se jim pojavijo te sekundarni spolni znaki, ko odraščajo, recimo, sramne dlake, prsa začnejo puncem rasti in seveda je to del odraščanja. Ampak včasih, zdaj ne vem koliko let nazaj, je bilo pa to kot neke vrste greh, a ne? Da smo se v bistvu samo zadovoljevali oziroma so vse, se mene takrat sploh še ni bilo. Ja, še v 60-ih letih recimo je bilo to zelo, so se knjige so pisale o temo zelo negativno, recimo nekako je to škodljivo, kako to ni zdravo, medtem ko dan danes vse knjige pišejo pa ravno nasprotno, ne? Z isto strastjo, kako pa je to zelo zdravo. Ampak dejstvo je, da včasih so ljudje verjeli, v zelo starodavnih časih, še ko smo bili tako plemensko razdeljeni, starešine, da vsak človek oziroma moški ima samo določeno količino semenske tekočine, za katero mora zelo previdno razpolagati, kajti drugače ne bo možen oploditi svoje partnerke. Oni so takrat nekje, mislim, da je bilo merilo 10 000 ejakulacij je nekje dovoljeno. Ne? Potem pa se semenovodi izpraznijo in moški ni več sposoben oploditi ženske. Danes pa se ve, da moški lahko proizvede v eni minuti do 50 000 spermijev. Ne? Se pravi, to pač ni držalo, ampak to so ta stara prepričanja. Zdaj pa nekateri pravijo, da če vse štima v zvezi, a ne, potem ne bi smel biti samo zadovoljevanja, zato ker če te partner ne zadovolji, to pomeni, da se greš potem samo zadovoljevati. A je to res? Absolutno ne. Ne? Tukaj bom spet šla na to, ljudje smo različni, imamo različne spolne potrebe, nekateri rabijo se, recimo, rekla seksualnost ali pa se izprazniti enkrat na dan, eni enkrat na teden, enkrat eni na mesec, eni pa 5krat na dan. Se pravi, tudi dva partnerja imata redko kdaj enake potrebe, kar se tiče seksualnosti. Zdaj, zelo pomembno je tukaj zopet komunikacija, da se lahko o tem pogovorite, ker veliko krat tukaj v ozadju, recimo, če moški masturbirajo, ženske mislijo, da one niso dovolj dobre, da jih ne morejo zadovoljiti. Ne? Se pravi, se treba pogovoriti o teh zadevah, zakaj moški masturbirajo. Nekateri pač rabijo več, nekateri pa res zato, ker niso zadovoljni z svojim spolnim življenjem v odnosu. Zakaj pa je samo zadovoljevanje dobro, koristno? Iz veliko razlogov, ne? Se pravi, enega, ki sva ga že zadnjič omenila, recimo je pri moški sploh pogosto ejakulacija jim pomaga, da se semenovodi očistijo teh kancerogenih delcev, ki se nahajajo v semenski tekočini. Enim pomaga recimo pri sproščanju med raznimi, recimo po telesni aktivnosti, nekaterim zelo prija, recimo ne, ta način sproščanja, nekaterim med pauzo, recimo ali ko študirajo ali med kakšnim delom. Slišala sem, da med menstruacijo ne, lajša menstrualne bolečine, je to res? Res je, res je. Za ženske je zelo značilno, ne, da masturbacija lajša. Mislim, zakaj ne? Zato, ker ko doživljamo orgazm, se takrat sproščajo endorfini. Endorfini so pa ti hormoni, recimo, ki so hormoni sreče in imajo isti učinek kot morfi. Ženske pa lahko pri samozadovoljevanju uporabljamo tudi erotične igračke in pa druge pripomočke, katere? Ja, ženske imamo zelo pester izbor, kar se tiče samozadovoljevanja. Tukaj smo v prednosti pred moškimi. Najbolj pogosta uporaba je recimo uporaba vibratorjev, ki vibrirajo, gre za stimulacijo zunanjega klitorisa. Težava je tukaj edina, ki nastopi, da lahko postanemo odvisne od tega, če ga prepogosto uporabljamo in smo pol kasneje za samo moško penetracijo pravzaprav
razočarane. Tako da tukaj mogoče malo opozarjam na previdnost ali pa ne prepogostost te uporabe. Ženske se poslužujemo tudi še drugih recimo zadev, kot so masturbiranje za prsti, recimo, ne, je tudi pogosti del masturbacije in pa voda recimo je tudi dobrodošla, ne, to pa pomeni recimo potušem, da usmerimo ta mlaz tekočine na vagino, nekatere se poslužujejo bideja, potem tudi recimo te razni curki, vodni curki v raznih masažnih bazenih, v jakuzijih so tudi neka taka dobrodošla popestritev našega osebnega zadovoljstva. Dejva, za konec samo še povedati, kdaj pa ni v redu, da se pač masturbira oziroma da je preveč te masturbacije? Masturbacija, se pravi, nekdo, ki je zadovoljen sam sabo, ki je zadovoljen svojo službo z študijem in nekem zdravem odnosu in pač masturbira zaradi nekega lastnega zadovoljstva, tukaj ne moremo reči, da je preveč, razen če bi to res bilo tega tako veliko, da bi vplivalo na njegovo vsakodnevno funkcioniranje, kar ne bi, recimo, če je zadovoljen sam sabo. Tiste osebe, ki pa niso zadovoljne za sabo, za svojim odnosom ali pa ga nimajo, so samske, niso zadovoljne za svojo službo in na podlagi tega poskušajo pričarati te dobre občutke skozi menstruacijo, je pa pravzaprav že zelo majhna količina, pravzaprav preveč. Se pravi, tukaj govorimo o odvisnosti takrat, kadar menstruacija vpliva na tvoje vsakodnevne aktivnosti, da ne opravljaš več teh obveznosti, ali ne greš v službo, ali ne greš ven na pijačo. Ja, to je. Ampak veliko ljudi ima še razno raznih težav, tako da jaz predlagam, da te po oddaji kontaktirajo, na spodaj spisano številko. Vas, dragi gledalci, pa po oglasih vabim, da ostanete z nami, kajti sledi vroči kviz.